Druga točka sporeda pod pokroviteljstvom Panatlantik in meserije Hanžekovič, avtoštart za 3 do 14 letne slovenske kasače z zaslužkom do 1000 evrov, dolžina proge 1600 metrov. Nekaj galopa že pred štartom, štartna zastavica pa je ponovno padla, po zonanji strani vidim tam zelenimi naušniki Alba z Joškom Slavičem mlajšim, odlično je, sta poštartala in se že prebijata nekako v vodstvo. Poglejmo, kdo se drži na notranji strani. Labina odlično z Branetom Sršenom, Topot sta odlično poštartala in seveda na tretjem mestu Fantastic MS, tu smo ga tudi nekje pričakovali. Marko bo čakal svojo priložnost, Alba pa je pravzaprav iz najslabše štartne pozicije zunanje desetice poštartala fantastično. V pravem spidu je si pritekla prvo pozicijo in sedaj bo diktirala tempo z Joškom Sagajem. Na drugem mestu Labina, na tretjem mestu Fantastic. Lamin na četrtem mestu in potem Rolex. Rolex na petem mestu v ozadju Ideal Scream. In ostali, Pika nekoliko slabši štart in to se odraža in seveda tudi debitant v sulkiju za Zarano Vita na začelju. Vodstvo pa še zmirej Alba, ki diktira tempo, sedaj na drugo mesto Fantastic je mese že prebil. V zadju Labina na tretje mesto, Lamin lovi tretjo pozicijo, zgleda pa, da sta si tako Alba kot Fantastic MS pritekla že ali odločujočo prednost. Vprašanje, kaj ti Labina ne zaostaja veliko in Lamin na četrti poziciji ter Rolex na peti so nekako skupaj. Pika je komaj sedaj ujela pravi ritem z Renijem Hanžekovičem in se približuje jasno, da vodeči. Še vedno pa v vodstvu Alba z Joškom Sagajem na prvem mestu in napad Marka Slaviča s Fantasticom MS. Ali bo obdržala Alba prvo mesto, bomo videli. Alba na notranji strani, Fantastic pa na prvo pozicijo. Na prvo pozicijo in zmage naproti Fantastic MS z Markom Slavičem, ki dobivata drugo točko sporeda. Odlično na finiš, druga Alba. Hud boj za tretje mesto. Rolex se mi zdi, Rolex pred devetico, pred Lady History s Petrom Zadeljem in potem na petem mestu je prišla Pika.